Tako da zdaj bomo pa videli, kako se je ta naturopatija dejansko udejanjila tudi v Sloveniji. In sicer predstavljena nam jo Simona Domjan, ki je študentska naturopatske šole SAEKA in predstavlja prvi projekt umeščenosti naturopatije v slovenski prostor. Po izobrazbi je inženirka živilske tehnologije z izobrazbo v motnjah hranjenja. Članica Združenja nutricionistov in dietetikov Slovenije. Članica Združenja živilcev Maribor in članica upravnega odbora Aktiva prehranskih delavcev za domo ostarel Slovenije. In zdaj nam bo predstavila projekt krepitev telesa z naturopatijo, ki smo ga izvedli v domu ostarelih Dosor, vsi s prostovoljnim duhom in dejansko tudi dejanji. Ok, izvoli Simona. Lepo pozdravljeni, tako pa je prišel tudi moj čas. Moram priznati, da kar neke treme je prisotne, pa predvsem zato, no, Erika, v izjemno čast štejem, da sem lahko govornik na prvem mednarodnem naturopatskem kongresu. Trema, ja, seveda, kdo je ne bi imel v družbi takih govornikov s takim izjemnim znanjem, kar pa seveda mi dajo misliti, da bom mogla še presneto trdo delati, presneto dosti vaj narediti, da bom še dosegla vsaj približno take ali podobne nivoje. Tako pa gremo na samo predstavitev projekta, kako se je vse skupaj začelo. Leta 2014, decembra, je usoda hotela, da spoznam Eriko Brajnik. Ta usoda je tudi tukaj z nami, ime je Natalija in zelo sem jih hvaležna. Se pravi, decembra 2014 sem spoznala Eriko Brajnik. Kdo spozna Eriko, jo spozna v paketu z naturopatijo. In januarja 2015 sem bila vpisana v šolo, februarja 2015 smo začeli s projektom. Zelo hitro je šlo, ampak občutek je bil, kot da se poznamo že 100 let. Mogoče nekaj na začetku, da bo lažje razumeti, zakaj smo lahko tako hitro začeli z projektom. Delam v inštituciji, se pravi v domu starejših in kot vsako družbeno odgovorno podjetje imamo tudi mi zastavljeno poslanstvo družbe, premiso in vrednote. Zakaj je to pomembno? Naše poslanstvo je olajšati in osmisliti življenje v starosti. Premisa, ki je izjemno pomembna, pomeni, da ljudje v tretjem življenjskem obdobju niso homogena skupina, temveč imajo pravico do zadovoljevanja svojih individualnih potreb. In če razmislimo malo širše, lahko kar hitro ugotovimo, da imajo pravico biti odgovorni za svoje zdravje in mi smo potem tisti, ki jim to možnost moramo tudi zagotoviti. Naslednje so vrednote. Seveda, delo z ljudmi, ima prvi pogoj je, da imaš rad ljudi. Če nimaš rad ljudi, ima presneto težko boš delal. Predvsem pa ne bo odličnosti pri delu. Visoka stopnja profesionalne empatije. Tudi to nam je vsem, ki smo vsaj malo slišali za naturopatijo, zelo, zelo znano. Namerno sem nazadnje omenila kritiko nadgradimo, saj to je najtežje. Ljudje smo tako naravnani, da kritiko ne sprejemamo ravno najbolj veselo. Ampak, ko delaš z ljudmi, sama pokrivam službo prehrane, veste, na začetku 178 stanovalcev imamo, in včasih doma petim ne skuhaš, da jim je vsem pogodo. Tukaj pa bi mogli biti čisto vsi srečni, je bilo izjemno težko. Ampak naučiš se. Včasih je kritika samo zato, včasih hrana ni dobra samo zato, ker mogoče nešče ni imel obiska,
pa s kako besedo hitro spremeniš to stvar na bolje. Mogoče, da vidimo, kaka je povezava, zakaj je tudi tako hitro vse skup steklo. Prvo naturopatsko vodilo, se pravi, mora biti želja, veselje, čast, sreča, drugim v pomoč. In pa to nenapisano pravilo, da ti še najboljše znanje ne bo pomagalo do uspeha, če nimaš razvite empatije, topline in nisi odprt do sočloveka. Tukaj vidimo, da ta naše poslanstvo, vizija in vrednote so zelo skladni tudi za pravili naturopatije. In zopet, tako kot je za telo, pomembna celostna obravnava, o tem smo tudi danes že dosti slišali, je za projekt, ki ga bom predstavila, predvsem pa tudi za delo v branži, s katere prihajam, izjemnega pomena multidisciplinarno sodelovanje vseh strokovnih enot. Zdaj, kako smo si zastavili ta cilj? Seveda, kemija z Eriko, ma zgrablo je takoj, hitro je padla ideja, ma bi skup lahko peljali projekt, fantastično, bomba, ampak, da je do tega prišlo, ne gre mimo vodstva. Vsi vemo, da je vodstvo tisto, ki podpiše papir, ki mora biti seznanjeno, predvsem, če hočeš delati projekt na nekem reprezentativnem vzorcu, vsaj približno, koliko toliko. In tu imamo veliko srečo, da imamo direktorico, menedžerko z izjemno širino. Pa mi dovolite, da samo preberem njeno izjavo. Zavedanje o osebni odgovornosti za počutje in zdravje narašča. Generacija, ki bo kmalo koristila storitve, ki jih ponuja DOSOR, je drugačna in pričakuje drugačne storitve. Želimo biti pripravljeni in v skladu s premiso, poleg klasičnih prijemov, ponuditi možnosti za osebe, ki želijo odgovorno in aktivno živeti svojo starost. Ta izjava veliko pove in pove tudi to, da seveda smo dobili dovoljenje in tudi možnost za sodelovanje. Naslednji korak je bil sestava projektne skupine, ki, kot sem rekla, mora biti multidisciplinarna. Sestavljala je diplomirana medicinska sestra, diplomirana fizioterapeutka, vodja prehrane, dietna kuharica, gospodinja. Ti ljudje smo samo koordinirali na različnih področjih. Vsekakor je bilo vključenih v sam projekt bistveno več ljudi. Preden smo začeli s samim projektom, smo je morali sklicati tudi sestanek z našo domsko zdravnico, dr. Bojano Marič. Saj, če smo hoteli spremljati rezultate, je bilo potrebno potem to tudi spremljati strani uradne medicine, se pravi naše hišne, domske zdravnice in ona je seveda se strinjala s tem in dovolila, da redno spremljamo z laboratorijskimi izvidi vse, kar se je dogajalo v preteklih mesecih. Mogoče samo njena beseda, ki so me takoj razveselile in sem vedela, da bomo dobro sodelovali, ko sem ji zadevo predstavila, je rekla, jo veš, Simona, se to ni alternativa, se to je zelo komplementarno, se to ne pomeni ali, to mi lahko zelo dobro sodelujemo. Sem rekla, yes, to je to. Smo na konju, gremo dalje. Preden je projektna skupina začela izvajati delo, seveda, brez Erike ne gre. Njena dobra volja, kovček z iridoskopom v našo ambulanto in začela se je. Imela sem to čast, da sem lahko bila zraven pri pregledih, sem pridno pisala vsa navodila, ki nam jih je Erika dala in štartali smo. Kako je vse skupaj potekalo? Diplomirana medicinska sestra je ki že po naravi skrbi za delitev farmakoloških terapij, ki jih predpiše zdravnik, je skrbela za delitev tudi dopolnil, se pravi probiotikov in vsega tega, kar je priporočala Erika. Tisto, kar se mi zdi izjemnega pomena, je to ta druga točka skrb za obveščanje, se pravi delovno povezovanje med uradno medicino in pa med
naturopatijo oziroma nami, ki smo projekt izvajali. Tukaj imam v oklepaju herpes zoster pri stanovalke. Seveda smo mi, preden smo začeli izvajati sam projekt, sestavili tudi skupino stanovalcev in pa nekaj zaposlenih. Zakaj zaposlenih? Če si vključen neposredno, če zadevo živiš, jo bolj razumeš, jo ozavestiš in jo tudi lažje izvajaš pri naši ciljni skupini, se pravi pri naših stanovalcih. Herpes zoster pri stanovalki. Stanovalko, ki smo jo vključili v projekt, se pravi, je bila vključena na vizito zaradi znakov na koži. Zdravnica je potrdila diagnozo herpes zoster. Pri vizitah vedno sodeluje naša diplomirana sestra. Ko je bila vizita končana, me je poklicala, joj, veš, Simona, pri gospe Emi je zdravnica postavila diagnozo herpes zoster. Sedaj kaj je z področja naturopatije? O, sem rekla, super, hvala. Kaj smo naredili? Tako je sem šla gospe Emi, pogledala, aha. Tako, zdaj, probiotiki, aksibularde, povečamo dozo za 2-3x, v kuhno javila strogi jedilnik za jetrni morfološki tip, še par dogovorov, kaj se tiče izvajanja s projektno skupino, spremljanja. In če vemo, da herpes zoster drugače se zdravi, ve zdraviti kar dolgo, mesec pa pol in več, je pri naši stanovalki, stari 80-81 let, izvenel v slabih 2 tednih. Tedno pa pol do 2 tednih. In to povezovanje diplomirane medicinske sestre je izjemnega pomena. Seveda medicinska sestra je pa na oddelku in dejansko vsaki dan vidi, kaj se z temi ljudmi dogaja. So bile priporočene kopeli, potrebujejo pomoč pri teh zadevah, smo knajpali, oblivali, je včasih ravno težje tako, da je treba pomagati. In pa seveda moksa terapija, dišalo je po moksi. Prvi dan, ko smo moksali, je frizerka mislila, da so ji pregoreli aparati, kasneje se je že navadila. Tako da je zadeva kar lepo stekla in verjamite, da stanovalcem je izjemno pasala moksa. Že starost, kot smo se učili pri naturopatiji, v starosti prevladuje bolj parasimpatičen avtonomni živčni sistem, zatega velja počasi, hladno, temno in vam povem, moksa pa se zamotajo, ma ne rabijo, tudi tabletke za spanje. Ko pri dojenčku, ko pravi Erika. Tukaj imam izjavo našo vodjo fizioterapije. Tudi danes smo večkrat že slišali, kako je pomembno gibanje. In tudi tu imamo srečo, da fizioterapijo vodi sodelavka, relativno mlada, ampak z izjemno širino. In je rekla, za uspešno zdravljanje bolezni ali poškodbe je ključnega pomena celostna obravnava in iskanje vzrokov težav. Pri svojem delu opažam, da je za odpravo zdravstvenih težav zelo pomembno sodelovanje različnih strokovnih ved in pravočasno odzivanje na sporočila našega telesa. Verjetno ne rabim dvakrat reči, da zelo dobro sodelujemo, da se ogromno konzultiramo pri različnih rehabilitacijah in zato je tudi zadeva z masažo različnih refleksnih točk, stimulacijo akupresurnih točk, zelo dobro je v izvajanju manualne terapije, tudi bila izredno uspešna. Tukaj je naša fizioterapevka, ki masira akupresurno točko za srce pri gospe Emi, ki pri njej se bomo pa tudi kasneje še ustavili. Omenila sem gospodinjo. Gospodinja je neke vrste mama na oddelku. Ima svoj oddelek, pozna vse stanovalce in na njo se obračajo tudi z različnimi težavami. In tukaj je izjemnega pomena motivacija, saj vemo, da sprememba prehrane pri starejših ljudeh, ko jim poveš, da za večerjo ne bodo sladki knedli, da za večerjo ne bo kruh v beli kave, da bo zelenjavno mesna mineštra, ni enostavno, verjemte, da ne. Seveda je tudi skrbela za pripravo priporočenih čajev, napitkov in pa ljudje pozabijo pit
pit, seveda bi pili kakšne sladke tekočine, zelo rade, sladko imajo zelo rade, ampak je potrebno piti vodo in ne sladkane čaje. Dietna kuharica, namerno sem dala dietno kuharico tudi na konec, hrano pa označila z poudarjanjem, saj ves čas govorimo v naturopatiji, je hrana baza in ta je ključna. In tisto, kar je pomembno tudi, je to, da ni vse eno, kakšna je ta hrana. Hrana mora biti kakovostna. In če vemo, da imamo na naših policah hrano, ki prepotuje 2000 km in več preden pride v naše lonce, pa če vemo tudi to, da ko prekinemo tehnološko rast, hranilna vrednost v 48 urah krepko pade, je izjemnega pomena priti tudi do kakovostnega živila. V ta namen mi izvajamo partnersko kmetovanje, jajčka, ki jih dobivamo, so iz talne reje, ne baterijske, z našimi dobavitelji sodelujemo, poznavamo njihovo proizvodnjo, predelavo, pridelavo in ne samo hrana, ki je priporočena, pomembna je tudi kakovost. V slovenskem prostoru se ogromno govori o zdravi prehrani, ogromno se tega piše po medijih, ampak premalo se govori o kakovostnih živilih. Pa smo tukaj že pri rezultatih. Danes bom prikazala rezultate naše stanovalke Eme. Namreč vključenih jih je bilo več. Veste pa, da ljudje morajo podpisati, morajo dati soglasje, da lahko tudi te zadeve javno objavljamo. In naša Emica, ona je tako srečna. Ona, če bi lahko, bi bila danes zraven tu. Ona se zelo rada pokaže, predvsem zdaj, ko se je toliko popravila. Pa če pogledamo, v letu 2014, 16 obiskov zdravnika, 9 zdravljenih diagnoz, 2-krat zdravljena z antibiotikom, 3 zdravila proti bolečinam, protibolečinska fizioterapija vsako leto, pljučnica vsako leto, depresija, potem še je pa bilo kar nekaj napisanega teh manjših zadev, pa bi zmanjkalo prostora. V letu 2015, ko smo jo začeli krepiti, se pravi, je to zdaj nekje eno leto, podatki sicer konc februarja, v začetku marca smo z EMO začeli, rezultati pa veljajo do konc decembra, je bilo 6 obiskov zdravnika, s tem, da tu štejemo 2 zaradi herpes zoster. Se pravi, 4 obiske zdravnika. 4 zdravljene diagnoze, pa če vemo, da naša stanovalka fajn čez 80 let z velikim srčnim popuščanjem, z počasno odpovedjo ledvic, pa še marsikaj bi lahko rekla, zgubljala energijo na pljučnem delu, zato tudi vsako leto pljučnica. 4 zdravljene diagnoze, te osnovne, nič antibiotikov, eno zdravilo proti bolečinam po potrebi, shujšala 8 kg. Preden se je začela s krepitvijo, iz sobe več na obroke v jedilnico ni mogla, gibala se je počasi, za hojco in sklonjena. Sedaj hodi zravnano, gre celo že sama v trgovino. Decembra je rekla, veste, gospa Simona, jaz januarja hočem strunjan za en teden. Prosim, da me zrihtate. In smo jo krepili, seveda, to zimo ni imela pljučnice, je pridno jedla, kaj smo je pripravili, in vse ostale tretmaje upoštevala in izvajala in gospa Ema je bila v januarju en teden v Strunjanu. Če vidimo te rezultate na grafu, moder stolpič 2014, ko Eme nismo krepili, 2015, ko Emo smo krepili. Če bi to pretvarjali v denar, gre za eno stanovalko, mi jih imamo 178, Slovencov je 2 milijona pa nekaj čez. Mislim, da bi podatke lahko bili zelo zanimivi tudi za naš zdravstven sistem. Pa še ena analiza, sem vzela dokaj povprečja.
Tukaj sem prikazala na stanovalki Eme znesek na obravnavo na leto. Mi imamo tudi geriatrični center, delamo kar pogodbeno s kar neke zdravniki, specialiste, tako da sem vzela eno povprečno bruto ceno, povprečno poudarjam, da se ne bi konkretno kdo za to cifro zalepo, je povprečno. Koliko znese v 2014 na obiske in koliko znese, se vam jaz pomagalo, na 2.15. In če pogledamo čas na bolnika na minuto, 2.14 je bil potreben, je bilo potrebno 35 minut. Zakaj? Zato, ker je imela 9 zdravljenih diagnoz in preden sta to za zdravnico predelale, je minilo bistveno več časa, kot sedaj, ko ima 4 zdravljene diagnoze. Sta bila kar hitro fajn, pa glede na to, da naša gospa Ema tako rada govori kot jaz, je 5 minut ziher bilo za klepet. In na koncu ena simulacija, se pravi, bi zdravnik lahko pregledal 4 pacijente v letu 2014 pa 1,8. Se pravi, bi zdravniku ostalo več časa za dejansko posledico, za dejansko bolezen, In če bi to zopet ovrednotili s tistimi ta pravimi ciframi in na republiškem nivoju, ne na eni osebe, bi verjetno v proračun ta primanjkljaj lahko bil malo drugačen. To je naša stanovalka Ema zdaj. Rekla je, hvaležna sem, da sem del tega projekta, saj zopet lahko v veliki meri skrbim sama za sebe, smajlja sem pa dala zato, ker se izjemno rada smeji. Pa če samo še omenim sodelavko Verico, Verica je dietna kuharica, namestnica vodja kuhinje, 5 let se je zdravila za izjemno povišenim holesterolom, visoki pritisk, je jemala zdravila, ožilje, je bil, noge so jo zelo bolele, za prst so ji žile, krčne žile na nogah stale ven. Seveda, skozi vse te bolezni, veste, delo v kuhinji, na nogah je naporno, je tudi potem psihofizično stanje bilo slabše in tako dalje. Seveda, osnova je bila deficit vranice in pa drugače gremo predaleč, če grem v detajle. Tisto, kar je pomembno, od maja 2015 in do danes ni niti enkrat vzela zdravila za visoki pritisk in za holesterol, ki so zdravila, ki bi jih naj jemali do konca življenja. Ma ne drži. Naša Verica, jaz jo vidim vsaki dan, je dokaz. Če je prej jamrala, ker smo poslušali, smo o kronični bolečini in tako dalje, o stresu, če je prej bila bolj slabe volje, je zdaj veseljak, je vesela, ima hčerko, študentko, če sta v času pubertete bila malo slabše kompatibilne, veste, zdaj je mama vzor hčerke. Je hčerka rekla, daj, mama, jaz bi tudi. In ker smo blizu doma, jo kdajkoli vidim, ko gre ta skupaj tekat. Ne gre brez zahval. Ta projekt je izjemen za našo Slovenijo. Jaz sem izjemno hvaležna, da sem lahko bila del te ekipe. Brez Erike, ki je idejni in strokovni vodja, ne gre. Erika, hvala. Izjemna izkušnja. Upam, da še naprej direktorica, kot pravijo, je dala žegen. Ma moram reči, da mi je naročila, da naj prav lepo pozdravim vse skupaj. Je službeno odsotna, drugače bi bila danes z nami in imamo izjemno veliko podporo. Tudi sama dosti deluje v tej smeri, je pri biodinamikih, s permakulturo se ukvarja, je diplomirala za astrologije, tako da ni samo ekonomist, menedžer, je oseba z izjemno širino.
Moram se zahvaliti naši hišni zdravnici, dr. Bojani Marič, ki je dejansko vse laboratorijske preiskave in tudi analizo tega opravila volontersko. Edino, kar je pač rekla, veš, Simona, nema preveč javno, nočem se izpostavljati, verjamem pa, da je zelo dobra stvar in tudi marsikdaj se zdaj posvetujemo med sabo in sodelujemo še naprej. Sodelavkam, sodelavcem, ti rezultati so plod vzajemnega sodelovanja. Vseh namerno sem napisala posredno in neposredno vključenih v projekt. Zakaj? Zaradi tega pri verici je pomembna tudi družina, ki je dejansko nismo srečevali, ampak je imela podporo družine, zato je tudi lahko napredovala. Naša stanovalka Ema so jo bodrili njeni prijatelji, prijateljice. Dosti ljudi je sodelovalo in rezultati so skupni. Seveda mi pridno nadaljujemo z osveščanjem, multidisciplinarno, različne skupine, evo si zberemo par stanovalk, stanovalcev, ma ženske so bolj zainteresirane, moškim, ko rečeš, da bodo mogli kaj spremeniti, pri prehrani, opresneto, je težka. Moram povedati, da tudi, kaj se tiče zaposlenih, tudi na tem področju delamo, vsi zaposleni, kdor želi, jim je omogočeno, da v našem domu imajo naturopatsko malico, se pravi malico po naturopatsko, tako da lahko zdravo živijo. Če povzamem prednosti projekta, pa da se osredotočim bolj mogoče na stanovalce, ampak tudi ostali, ki so bili vključeni, se je poznalo, boljša vključenost življenjsko okolje, boljše počutje, več zadovoljstva, to, kar je izjemnega pomena, večja samostojnost, samozaupanje in varnost. Verjemite, za ljudi v zrelih letih je varnost izjemnega pomena. In pa več smeha. Sama se rada smejim in ko vidim ljudi toliko stare, ko se tako iskreno nasmejijo, ma srce ti poje. Niso zanemrljive ekonomske prednosti. Smo na grafu videli, če bi poiskali dejanske številke iz sistema na republiškem nivoju, bi bile kar zanimive. Pri nas se pravi prihranek pri porabi zdravil in manjša potreba po zdravstvenih storitvah. Ja, in tudi starost je lahko lepa. To ni slika z interneta. To so naši stanovalci. Gospod Maksimilijan, fajn, čez 80, ma on še vsako leto organizira tudi za zaposlene, za ženske 8. marec in tako dalje. Gospa Brigita in gospa, ki je žal sicer pokojna, ampak skoraj 100 let je dočakala. Pri 94. letu se je zamaskirala, pa si nas je tako privoščila, parajala, ampak res fenomenalno. Zaključila bom z eno zanimivo mislijo, ki me že en čas spremlja. Otrok vpraša, ker ne ve. Odrasli ne sprašuje več, ker misli, da ve. Ohranimo ta del otroka v sebi, sprašujemo in ob tem mi vedno pridajo na misel besede naše drage profesorce Laure, ko nam vedno reče na predavanju, ni neumnega vprašanja, neumen je tisti, ki ne vpraša. Hvala za pozornost, hvala, da ste me poslušali, bilo mi je veselje.